Zdravljeni, z vami sem Minka Marija in danes vam bom pokazala, kako izgleda moja spletna stran, Zavestno ustvarjanje, kjer se lahko prijavite v šolo, ki jo pripravljam, če vas kliče, in ne nazadnje, kako bo potem tudi izgledalo naprej, ko se bomo družili, kje so posnetki, v glavnem take bolj tehnične zadeve. V glavnem, jaz bom zdaj dala kar screen share in dejansko vsakič, ko delam Zoom, delam na isti način. Pošljem vam povezavo, priklopite se prek interneta in tudi posnetek potem dobite objavljen v našem portalu. V glavnem in pripravim screen share in lahko delim predstavitev, lahko delim pač spletno stran in seveda tudi vse to, kar se govori, tudi se snema. No, v glavnem, zdaj smo na spletni strani Zavestno ustvarjanje. V glavnem, šola zdravljenja podzavesti in zaključevanja karmičnih odnosov. Tukaj vstopna stran za člane na desni strani je namenjena potem, ko se že vpišete in tam zadaj, ko vas potrdim, tam so posnetki. V glavnem, zdaj, če gremo dol po strani, začnemo 1. februarja ob 20. uri in tukaj je cel program, v glavnem, da naredite notranjo transformacijo. Kako vzljubiti sebe in odpustiti sebi vse napake. Potem druga stvar, meditacijo bomo delali za odpuščanje drugim ljudem, ki so nam naredili krivico, ker dokler imamo težo v svoji duši, smo zvezani z energijskimi vezmi. Naslednja stvar, moramo razumeti karmične lekcije, ki se jih učimo, se pravi naši vzorci. Druga stvar pa ljudje, ki nam kažejo ogledalo, kakšno lekcijo nam nosijo. V glavnem in potem naslednja stvar, kako si postaviti cilje in kako komunicirati s svojo dušo, da dejansko te cilje tudi dosežete. V glavnem, kako v praksi uporabljati zakon privlačnosti in to je v bistvu veliko več, kar vas lahko naučim, recimo v videih preko YouTube-a. To je dejansko veliko več, kar vas lahko naučim na osebnih svetovanjih. Tako da, če vas kliče, da rabite neko mentorstvo pri osebnem premiku naprej, v tem primeru pač vabljeni v mojo šolo. V glavnem, tukaj noter, v glavnem vam pišem par podrobnosti. Trajanje 3 mesece, vsak četrtek eno predavanje z meditacijo. Potem pa naprej čutite, da je čas za spremembo in kliknete na naslednjo povezavo, kjer dobite možnost vpisa. Se pravi, če zdaj gledamo naprej, šola zavestnega ustvarjanja, se pravi šola zdravljenja podzavesti in zaključevanja karmičnih odnosov. V glavnem, tukaj imamo dva osnovna paketa. Prvi paket je 450 evrov, v tem paketu dobite kot darilo eno knjigo, ki jo sami izberete pač iz mojega programa in seveda 13 webinarjev, 13 meditacij, vse posnetke, ki so na voljo še do 1.9.2024 in popust tudi na osebna svetovanja. Če pa čutite, da rabite več, dobite pa lahko se vpišete v napredni paket in to je ta pač drugi napredni paket, stane 1.200 evrov. In zdaj to lahko plačate preko PayPala, se pravi s kreditno kartico ali pa preko neposredne bančne transakcije. Se pravi, kaj dobite v naprednem paketu? Dobite ravno tako 13 webinarjev, 13 meditacij. Poleg tega, no ja, da vam iskreno povem, ko smo v procesu delovanja, včasih tudi 2 meditaciji, tako kot čutim. Tisti trenutek, kar občutim, ker v bistvu naša skupina je živa zadeva. In ker je živa zadeva, tisto, kar občutim, tisti trenutek se enostavno pač počisti. In lahko tudi, da delamo hkrati 2 meditaciji, delamo tudi meditacijo za čiščenje korenin družinskega debla, potem delamo meditacijo za samozdravljenje, tako pač veliko tega, veliko tega. Tako da 13 tednov boste imeli čas, da v živo sodelujete z mano in to je vseeno drugače, kot če gledate posnetke, ker je pač živa zadeva. No in v glavnem v naprednem paketu vam pošljem komplet vseh mojih knjig in zdaj mogoče se vprašate, pa jaz imam že vse knjige. Ja, veste, kako sem razmišljala?
Jaz vem, kako izgleda, včasih ima nekdo rojstni dan. In če bi imela takrat pri roki kakšno zadevo, bi mu lahko podarila. Tako pa, kot jo, ker jo nimam, grem v trgovino, nekaj kupam. In dejansko boste imeli mogoče na zalogi neke, pač ne neke knjige, moje knjige, in boste lahko nekomu naprej podarili, ker vemo, da mnogi rečejo, da mi posod eno knjigo in potem ta knjiga dobi noge in ne pride več nazaj. Ne? V glavnem, in v tem naprednem paketu dobite tudi tri osebna svetovanja, ki jih lahko izkoristite do 1.9.2024. Se pravi, izberete si datum, pa se uskladimo in takrat pridete k meni. Osebno svetovanje pri meni traja 2 uri in zdaj kaj delamo na osebnih svetovanjih? V glavnem, pregledujemo vaše vzorce, tisto, kar je z vami povezano, in sploh včasih pridemo do neke točke, ko sami ne zmoremo iti naprej. In vam povem en primer. Ena gospa, ki je bila lansko leto v moji šoli, se je izkazalo, da je bila v enem od prejšnjih življenj, je bila učiteljica, je bila pač sirota v Angliji. Odraščala je v sirotišnici in potem ni zmogla pač te ljubezni dajati naprej otrokom, ki jih je učila. In en od njenih otrok je dejansko hčerka zdaj v tem življenju, in drug njen ta učenec je bil pa dejansko ta, ki je v tem življenju njen mož. Tako zanimivo. In jo je pač zmerom podpiral in zdaj ima tako lep, ljubeč odnos. Krasen premik je naredila v tem letu in dejansko, kdor je z mano delal, pač te v lansko leto v šoli, vam povem, take premike so naredili. Ena zgodba ene gospe, v družini so imeli smrt, pri dediščini se je vse zakompliciralo, dejansko ona je upadla v eno globoko žalost in potom šole, meditacij, uporabe vijoličnega žarka očiščenja v praksi, ona žari, ona žari. Pa ena druga gospa, ki v bistvu predeluje španski dvor in dvorne dame in pa zapuščeno otroštvo in nekako vse skupaj je združila v eno tako polje žalosti, gmoto žalosti, ki se je odražala na prekomerni teži in nobene volje do življenja. V glavnem, potom lanskega leta, potom šole, je naredila tak premik, da ona spet žari od sreče. Pač, jaz vam povem, to so taki premiki. In zadnjič je bila ena gospa pri meni in se rekla, da jo v svojem življenju tako čutim, rabiš notranjo radost, drugače te bo žalost zatušila. In ko pridemo do točke, da je treba nekaj spremeniti, takrat, ja, ali moja šola je dejansko namenjena za vse tiste, ki čutite, da rabite nek program, neko stimulacijo. Se pravi, vsak četrtek smo na vezi, dobite posnetek, ga čez vikend pogledate, naredite še enkrat, greste skozi in boste videli, ja, to je moje osebno mentorstvo. In točno vem, da tisti, ki vas kliče, ste na pravem mestu. V glavnem, no, zdaj, če pogledamo naprej na spletni strani, lahko pogledate, potem vpiši se v osnovni paket, kliknete in imate tukaj, se pravi, spet lahko plačate preko PayPala, lahko tukaj, pač v vsakem primeru, mi izpolnite tole oddajo, oddajte svojo prijavo, da imam pač čest vašo prijavo. In če se tukaj prijavite preko obrazca, v tem primeru pač dobim vaše podatke in vam bom poslala vse potrebno za šolo. Zdaj poglejmo samo še napredni paket, se pravi, pišite se napredni paket, ravno tako lahko preko PayPala ali preko direktnega nakazila na račun. No, v glavnem, to je zdaj ta prva stran. Zdaj pa pojmo naprej. Ko ste pa že na tem, da se vpišete v vstopna stran za člane. Tukaj na vstopni strani za člane ste prijava in novi na tej strani vpišite se. In dejansko tukaj se vpišete tukaj kot novi. Jaz sem seveda že vpisana
in ste že član, prijava. In zdaj jaz grem seveda noter z mojo prijavo, ker sem že član. Ko ste novi na tej strani, jaz moram potrditi vaš vpis. No, in to je od lanskega leta. Od lanskega leta napredna šola zavestnega ustvarjanja, vsi posnetki, ravno tako boste vi imeli vse posnetke. Tako da tukaj noter vstopna stran za člane, tukaj boste imeli komplet vse, kar se tiče vaše šole. No, tako da v glavnem, zdaj, če pogledamo vse skupaj, tisto, kar ta spletna stran zavestno ustvarjanje vam nudi, pač vse potrebne informacije, ki jih potrebujete za vpis. In seveda, pol tam zadaj je pa seveda tudi program, ki ga boste lahko potem sledili. No, zdaj pa poglejmo naprej, kakšen program je sploh, kaj bomo delali. Se pravi, mi bomo zdaj začeli najprej z razumevanjem energijskih teles, čiščenje na vseh nivojih in prepoznavanje karmičnih odnosov in lekcij. Se pravi, to je zdaj v bistvu, mi bomo v februarju predelali osnovne čakre. Prepoznavanje in odstranjevanje blokad na korenski čakri, potem to čiščenje spolne čakre in uporaba vijoličnega plamena za odstranjevanje nizkih energij. Se pravi, mi bomo v februarju dobesedno krpali energijsko posodo, ki je na dnu hrbtenice in tega pač to zahteva nekaj dela, seveda. Tukaj vas ne vabim, da pridete, pa na nič ne delate. Dejansko vas vabim, da pridete v ta program in da sledite temu programu. In ja, komu je namenjena? Tisti, ki se vrtite že toliko časa na mrtvi točki in vidite, da ne morete naprej, pač naredite nekaj drugače. Ne? In sploh uporaba vijoličnega plamena v vsakodnevnem življenju je tako močna zadeva, ampak res tako močna. In naslednja stvar, kar vas bom potem učila tekom moje šole, kako se povežete s svojo dušo in kako začnete komunicirati, da dobivate jasna sporočila, kaj je za narediti. No, seveda, potem se bomo naprej učili, kako porezati eterične vezi, kako osvoboditi popkovno čakro, pa čakro solarnega pleksusa, in potem bomo šli naprej na srčno čakro, srčna grlena čakra. Se pravi, je pomembno, da se naučimo tudi jasnega komuniciranja, izražanja svojih čustev in prepoznavanja tiste, a ne, kar v bistvu sploh na srčno čakro se žalost zasidra. In ko imamo žalost zasidrano na srčno čakro, se dejansko zgodi, da začne pešati srce, težave s srcem, z ožiljem, zamašene žile, špikanje pri srcu, težave s pljuči, tudi s trebušno slinavko, ko ima občutek, da je človek, da je vse zaman. V glavnem, ta del je povezan tudi seveda s hormonskim stanjem, tudi že v februarju bomo govorili o hormonskem stanju, ker bomo z vsakim centrom, kjer je čakra, bomo povezali določen hormonski center, kar seveda morate razumeti, kako deluje tehnični ustroj našega telesa. No in potem v aprilu bomo potem šli na družinske vezi in osvobajanje od tistega, kar bi morali, za koga bi morali, potem odstranjevanje vzrokov za bolezni, potem bomo pa šli naprej na čakro tretjega očesa, na čakro, kronsko čakro in na zlati plamen, ki je tik nad glavo gor in v glavnem naprej počistili bomo tudi dušne zaobljube. In včasih vidim pri ljudeh, da imajo v bistvu energijsko mrežo čez dušno avro. To je v bistvu nekako tako, kot da bi bili ujeti v nek vzorec, preko katerega ne zmorijo iti. In dejansko gremo počistiti tudi te energijske mreže. V glavnem, in zaključili bomo dejansko s postavitvijo jasne vizije za srečno, zdravo in uspešno bodočnost. Se pravi, to je pa uporaba zakona privlačnosti v praksi. Zdaj, zakaj menim, da vas lahko to učim? Zato, ker sem vse to že sama prehodila. Jaz vas lahko učim samo to, kar sem sama prehodila. Od tega, da sem bila, recimo, danes sem govorila z eno gospo izpred 10 let, s to gospo, takrat sem še imela vzorec, potrebo imam po zlorabi, pa po izkoriščanju. In ta gospa me je pred 10 leti,
Ja, fajn, fajn okrog prinesla, ampak ok. To je bila moja lekcija in moja lekcija je bila tudi, da določene stvari, a ne, jasno postavljanje mej in predvsem takrat, ko moraš reči ne, da rečeš ne. No, jaz menim, da sem se to naučila v teh 10 letih. Naslednja stvar, kar sem se naučila v teh 10 letih, je absolutno to, da slediš namigom in čeprav, a ne, včasih tako, preselila sem se iz Škofje Loke v Sežano in v Škofji Loki je ena prijateljica rekla, joj, šla si na drug konec, na konec sveta. Pač Sežana ni na koncu sveta, ampak je samo na korenski čakri naše Slovenije. No, v glavnem. In tukaj v Sežani oziroma čez mejo sem spoznala partnerja in dobesedno so se mi stvari, a veste, tisto, kar si želiš, se ti uresniči. In to je tako neverjeten, ampak tako neverjeten, da to, kar si želiš, da prikličeš v svoje življenje, ampak to, kar si želiš. In zato je pomembno, če ne počistimo kot, ki nas zadržujejo, mi smo zvezani, ne moremo naprej. Zadnjič sem z eno gospo delala. In sem dejansko videla pri njej, kot da je zvezana pod kolenom, da ima zvezane noge, da ne more iti naprej. In lahko da, lejte, take vezi imate lahko po družinskem deblu. Nihče v družini ne zmore narediti nobenega koraka. In če čutite, da ste prišli v vašo družino z namenom, da boste naredili nekaj drugače, da prekinete neke vzorce, da počistite neke vzorce, ki so povezani z družinskimi boleznimi, vpišite se v ta program. Glejte, seveda, vse je povezano z denarjem in človek pomisli 450 evrov, wow, toliko denarja. Ali pa toliko manj denarja za rešiti ključne zadeve. Pač odvisno, z katere strani gledate. A gremo še na kakšno sporočilo, prehod v novo dobo. V glavnem, no, to je to. Zavestno ustvarjanje, pika si. Bom šla zdaj na začetek. Takole se pravi, jaz sem zavestna ustvarjalka svojega sveta. Pa da vidim, kaj vam stvarstvo sporoča preko kart prehodu v novo dobo. Vi, ki ste zavestni ustvarjalci svojega sveta, oziroma, ki želite postati zavestni ustvarjalci svojega sveta. Ne? Dokler ne počistite tega, kar vas zadržuje, mogoče imate nek neverjeten talent in vas zadržujejo vzorci in ne morete naprej. Upišite se v šolo. No, da vidimo. Brez slabe vesti si lahko vzamem čas samo za sebe, samo za to, kar se vam rada in se cenim. In to je zdaj sporočilo za vas. Zato, ker se imate radi in se cenite, je mogoče čas, da si enkrat na teden vzamete čas za sebe. Naslednje sporočilo. Če se za svobodo pogumno se odločite zase. Naključna sporočila so to, da se razumemo. Čas je za svobodo, čas je, da se osvobodite. Še eno sporočilo s kart prehodu v novo dobo in je tema. Kaj se skriva v nezavednih delih mene, tebe? Prosi za zavedanje, čas je, da počistiš svojo temo. Še eno sporočilo je pa, zaključujejo se v tvojem življenju neke poti. Bodi hvaležna za vse izkušnje, ki ti jih prinaša življenje. In še eno sporočilo, čas je za ljubezen. Ti si ljubezen, dovoli si videti ljubezen. Srčna čakra, aktivacija srčne čakre. A gremo še na Ušitove karte, da vidimo. Prvo sporočilo je tole. Opuščanje boja, opuščanje notranjega boja. Čas je, da opustite vse, kjer se morate boriti. Glejte, kdor se trudi, se slej ko prej utrudi. Nehajte. Pač včasih v življenju je treba samo dvigant vesla in dovolj, da nas življenje odnese v stokom, da pač gremo s tokom življenja. Kaj je tisto, kar vas bremeni? Lejte, breme. Ne vidite, dobro, ampak kdo vam kikirika? To breme, ki ga nosimo, po večini je povezano z družino. Imamo naložen in zdaj moraš nest
In ti govorijo, moraš tako, ne to, nisi dovolj dober, nisi dovolj, nisi to. Odvržite to. Potom šole vam bo pomagala, da boste dejansko odvrgli družinsko breme. In naslednjo, čas je za upočasnitev vašega tempa, zato ker takrat, ko boste upočasnili vaš tempo, se boste umirili in boste vedno bolj v stiku s svojo dušo. Zanimivo, podobne karte so včeraj prihajale ven. In vi ste del velike slike, del mogočnega procesa. Čas je, da se pretočite, tukaj spodaj je reka in kapljica, ki pada dol. Se pravi, čas je, da naredite korak naprej. Čas je, v bistvu zbrali ste dovolj energije, da lahko greste naprej. In kaj vam povzroča izžetost? Zanimivo. Iste karte so bile včeraj. Opuščanje izžetosti. No, zdaj bom pa šla še na zlati tarot. Katera sporočila so tukaj? Tukaj pa v bistvu bom potegnila pet kart. Pet kart, ki so namenjene za vas, ki kolebate. Bi, ne bi, kaj bi bilo pametno narediti? A ne? Tok denarja, kaj je povezano z vami, kaj je tisto, kar vam želi stvar, to sporočilo. Se pravi, zanimivo, vam bom pokazala. Čas je za harmonijo vašega doma, ljubezen na vseh ravneh, desetica kelihov. Povezan je s tem, da pospravite svojo hišo, notranjo hišo, in naredite prostor za ljubezen, za obilje, za radost. Pač ta vaša notranja hiša kliče po pospravljanju. Štirica palic je povezana s tem, da imate štiri trdne temelje, ki so povezane spet z družino, povezane z obiljem, z radostjo. In zanimivo, tukaj na tej sliki je uprizorjen kačji pastir. Kačji pastir po teh šamanskih živalih je povezan s podzavestjo. Na prvi karti so čebele, čebele obilje. No, potem imamo pa štirica novcev. Se pravi, imate obilje, spustite, ne stiskati, ampak spustite. Bomo pokazala sliko, jaz upam, da se vidi. Ne, tukaj na kameri se ne vidi, ampak v glavnem je tako. Imate obilje, ali je čas, da se naravnate na obilje, ali pa čas, da nehate stiskati. In čas je, da, se pravi, cesar je prišel, povezan je z zemeljsko energijo, poskrbite za zemeljsko energijo, ne, za korenine družinskega debla in paž mečev, se pravi, nove ideje. Meč je na en način tudi seka, reže, po drugi strani pa meč predstavlja ideje, odločnost. Se pravi, je začetek nekega novega obdobja, neke nove energije v vašem življenju, ki predstavlja, pač niste še urni v vihtenju meča, ampak se boste izurili. Še eno dan. In čas je, jo, velika svečenica je prišla. Veste, kolikokrat srečam na mojih, na svetovanjih velike svečenice iz nekega življenja, po večini iz Lemurije. In večina teh velikih svečenic, ki smo, tudi jaz sem bila ena od teh svečenic, smo bile skozi zlorabo v tisočletjih pahnjene v bedo, v zadovoljevanje potreb drugih, bile smo prostitutke, razdajale smo se, bile smo jezne, ampak vse noter imamo tisto nežno srce in vsem noter smo ustvarjalke nove dobe. Jaz verjamem, da prihaja čas, da se zbudimo. Ampak prav zbudimo, da zbudi se. Čas je, da se zbudiš in da se začneš zavedati, kdo v resnici si. Ker res verjamemo to, da mi smo duše na potovanju in da vloge, ki jih igramo v tem življenju, nas ne definirajo. Niti izobrazba, niti korenine. Ne, v tem življenju, jaz sem se rodila na kmetiji, v tem življenju, jaz sem strojni tehnik po poklicu, v tem življenju bi človek rekel, nimam možnosti, nisem imela možnost iti na fakulteto, na tisto, kar sem jaz želela.
tudi nisem bila sprejeta na slikarsko akademijo. Že v srednjo šolo sem želela iti na likovno oziroma na oblikovanje. Pač ni mi bilo dano, se pravi, na eni strani zaprte poti, in lahko bi sama sem rekla, kdo pa sem jaz? Bom uporabila besede, ki mi grejo skozi možgane, niko in ništa, ne? Ampak po drugi strani, če se zavedamo, da mi kot duše smo vsi veličastni. Okolje, kjer smo se rodili, je samo igrišče, ki ga je izbrala naša duša, da bo lažje naredila določene lekcije. Okolje nas ne more definirati in niti vaša izobrazba. To je v tem življenju, ste se pridobili potrdila, da ste pametni, kar ni nujno, ker veste, da veliko ljudi, ki ima veliko visoko izobrazbo, ni nujno inteligentnih. Ne? To ni potrdilo, da je nekdo inteligenten, ampak da ima v bistvu vztrajnost in da je pripravljen sebi učiti. Ampak v glavnem, tudi to nas ne definira, zato ker kot duše smo veliko več, kot se zdi. No, in to vas učim. Učim vas prepoznavati vaš pravi potencial, učim vas, da odstranite vzroke, ki kalijo vašo srečo, zdravje in zadovoljstvo. V glavnem, in zato pripravljam te spletne programe, zato ker vidim, da samo na podlagi osebnega mentorstva, oziroma da je lažje, ne samo, ampak da je lažje napredovati, kar s tem pač vam podam roko. Tako da, če čutite, da naredite korak naprej, vabljeni v zavestno ustvarjanje pikasi. Tako da, v glavnem začnemo 1.4., to je v četrtek zvečer ob 8, pošljem povezavo. In v glavnem že začnemo s prvim delom šolanja. Uživajte in lep večer vam želim.